Večina tistih sosedov, ki pridejo na dvorišče pogledati praktično vsak testni avtomobil, je nad Space Starom vihala nos. Ok, v štartu sta jih zanimiva zunanjost in simpatična barva že privabili, pusta notranjost je bila tista, ki jih je spravila v dvome. Res je, Space Star ni med najboljšimi v svojem segmentu, je pa vseeno zelo zanimiv malček, če mu date priložnost. Space Star je nadomestilo za Colta, je pa precej bolj uporaben. Sam prtljažnik mogoče niti ni tako zelo razkošen, je pa prostora za potnike ogromno tudi zadaj, ISOFIX priključki so lahkotno dosegljivi, edino vrata bi se lahko odpirala malce bolj na široko. No, pa armaturna plošča je v meni zbudila malce nostalgije, ker nima velikih zaslonov, ampak je predvsem enostavna, je pa pregledna in uporabna. V takšnem avtu si najlažje predstavljam starejše, ki boste cenili enostavnost in lahkotnost, čeprav v tej barvi najbolj ciljajo na mlade, na tiste, ki imate radi zelene majice. Občutek na volanu ni sicer nič posebnega, ampak glede na to, da je avtomobil izjemno lahek, samo okrog 900 kg, ima prav lepo sledi zavoju. Mimo grede, da je lahek, boste opazili že, ko boste zaprli vrata in bo zaropotalo, kot bi na tla spustili pločevinko. V bistvu je med vožnjo čisto ok, sprednja sedeža sicer besedne zveze, bočna opora niti ne poznata, ampak ne pogrešam nič. Tudi 1,2-litrski trivaljni motorček je z 59 kW, to je z 80 konji, čisto dovolj zmogljiv, ker premika majhno maso. Predvsem pa boste vedno znova navdušeni nad porabo goriva, ki se bo vrtela okrog 6 litrov, če boste res zelo previdni, pa lahko celo okrog 5. V bistvu še dobro, da je poraba majhna, ker bi bil sicer nenehno na črpalki, rezervoar ima samo kakšnih 30 litrov prostornine. No, največja prednost tega avtomobila je nedvomno njegova cena. Space Star je na voljo že za dobrih 9000, točno takšen z opremo Invite pa za dobrih 10. Oziroma, če upoštevam še Mitsubishijevo akcijo, točno takšnega dobite za 9 jurjev. To pa je odlična cena in še 5 let garancije ponujejo.